Tole zadeva je pa zgodovinskega pomena in jo bom kar posnel nikdar. Kdo bi si mislil, da bomo dobili v Sloveniji govor enega izmed največjih udbovcev v zgodovini Slovenije, Putinov govor, sicer napisan. Iz mojih oči izjemno, izjemno sovražen govor, vendar govor, v katerem gospod sam sebe preklinja. Nihče ni bolj nasprotoval Evropski uniji, se pravi pridružitvi Evropski uniji, NATO, paktu NATO. Za te zadeve sem bil pretepen, preklet od njega, od Milana Kučana, kakor se reče v angleščini, unlimited. Slovenija je bila ponujena evropska oziroma članstvo v Evropski uniji že leta 1996. Sloveniji kot edini vzhodnoevropski državi, samostojni, novo samostojni državi, je bilo preko mene ponujeno članstvo v Evropski skupnosti že leta 1996. To ste prav slišali. Gospod Milan Kučan, gospod Borut Pahor, se pravi mentor Milan Kučan, so ponorel, znorel, ko so te zadeve slišali. To bi še morda nekako šlo, sem nekaj let potem slišal. Za zadevo so cagali, pa nič več, potem ko še nadaljnjih 6 let. S tem, da so šli skupaj, se pravi, zahtevali so od Evropske skupnosti, tukaj pa govorim o Milanu Kučanu, govorim o Borutu Pahorju, govorim o Danilu Turku, seveda o Fajonih, Golobičih in vseh tako imenovanih levičarjih, ki niso nobeni levičarji, ampak so vedno bili podpora velikočetniški državi, imenovani Jugoslaviji predhodno, oziroma na območju bivše Republike Slovenije, niso dovolili, da bi tudi omenil kaj takega. Ja, jaz sem tist, ki lahko vsi povejo, iz Novega mesta do Sevnice, ki je pripeljal tukaj norveškega kralja, švedskega kralja, Britance, z investicijami, najbolj verjetno lukrativnimi investicijami, ki bi jih katera država lahko dobila kadarkoli po letu 95. Evropska država. To so bile top investicije, katere gospod Milan Kučan v imenu Slovenije zavrnil z pretepanjem, poniževanjem mene osebno pred njimi, njih je označil za naciste, nagnal ven in tako naprej. Tak je bil standard gospoda Milana Kučana. Te investicije so potem potovale in na Poljsko, in na Češko, a šle so pa seveda, z veseljem so jih sprejeli v Nemčiji, z veseljem so jih sprejeli tudi celo v Ameriki. Da bi kdo se upal reči kaj takega pred Milanom Kučanom, 95. 96. leta, ko sem jaz nisem, da bi se upal, zdrugeran. Jaz sem gospoda poniževal. Poniževal. Jaz sem jih, enostavno povedano, zlostavljal, kot se reče v srbsko-hrvaškem jeziku. Zaradi kriminala, zaradi tega, ker niso imeli pravico delati z mano, kar so delali. V bistvu, njihovo izživljanje se je končalo s tem, da sem jih jaz, v bistvu z mojim poniževanjem, z poniževanjem iz moje strani, z temeljito razlago, kje so gospodje, na kakšnem območju so, v kateri državi so, psihično toliko, da ne bom rekel, da so se uklonili končno pridružitvi k Evropski uniji, vendar, dame in gospodje v Sloveniji, sicer vas vidim v ogledalu sramote, zaradi tega, ker ste predvsem dovolili nekomu, za kogar večina Slovencev mislil, da je bil
temelji, da je bil v ozadju umora Ivana Krambergerja, tukaj govorim o Milanu Kučanu, da ste dovolili takšnemu gospodu, takšnim zločincem, dejansko, da so dali roke name in da so na men izvajali fizično in psihično nasilje pred vami po celi Sloveniji. Ne morem se videti v vas, to je sramota, katero ste si dali na svoje roke, na svoje rame in to je sramota, s katero boste hodili naprej. 6 let je gospod Milan Kučan, Borut Pahor, ne, da bi rekel, da v imenu Evrope, v imenu NATO, da bi me pretepali, preklinjali, sovraštvo pred partizanskimi spomeniki, pretepanje pred partizanskimi spomeniki, so začela s tem, da so gospodje trdili, da sem šel v Ameriko. Kadarkoli sem vprašal, zakaj, ko je prišel do teh pretepanj pred spomeniki partizanskimi, je bilo Amerika. Moraš iz Amerike prideti. Iz Amerike moraš iti iz Amerike nazaj. Pa si rekel, pa nisem rekel, pa si rekel, nisem rekel, takšne besede, dokler ni privedlo, jaz ne bom tega rekel, si rekel. Dovolj je, da si jih poslal enkrat. Imamo dokaze, smo posneli. Tehnologija, ki je prišla po besedah Vladimirja Putina, KGB-ja ruskega, leta 1995, ko sem bil ugrabljen iz Majamija, iz Amerike, za CIA, za Američno obveščevalno službo, Central Intelligence Agency, v Slovenijo, da se je potem za svoje lastne interese, in se jih ne branem. Sranje še naprej lahko odvijalo interese, kateri so omenjeni gospodje iz strani Slovenije, videl v gospodu Vladimirju Putinu, oziroma v vojni, ne samo kot je bila na Hrvaškem in Bosni, kamor je gospod Milan Kučan pošiljal orožje, ampak tudi, kar se je zgodilo pred nedavnim, se dogaja v Ukrajini dan danes. To so bile zadeve, katere so bile na urniku, nič manj od leta 99, kar se Ukrajina gre. 99 ga je bilo odločeno, da bo Ukrajina tista, ki bo plačala ceno za te pogovore tukaj, za ceno teh pretepanj mene v Sloveniji. To so bila ta zbliževanja, ta druženja preko Slovenije, ki so potem popeljala tudi v Poljsko, na Češko, v Belorusijo, Rusijo končno in tako naprej. Zato se mi zdi neverjetno, zdi se mi fantastično, da se je gospod Borut Pahor, sicer to niso njegove besede, besede, katere je ponavljal tam, prav gotovo gospod Borut Pahor, ki se je udeleževal pretepanja, izsiljevanja, terorja, nič manj kot 26 let. Prav gotovo gospod ve, kdo, komu je zanikal pravico do pravne pomoči, komu je zanikal pravico do zdravstva, kako je skoristil zdravstvo proti men, celo s tem, da mi je označil za paranoidnega šizofrenika, da je lahko izvajal na men mučenje. Prav gotovo gospod Pahor ve, zakaj sem šel v Ameriko. Prav gotovo gospodje vejo, zakaj mi je bila prepovedana pravica do dela v Sloveniji. Pravica do, ne bom rekel, samo socialne pomoči. Pravica do dela. Pravica do obiska kukaj se reče tega punkta za, oziroma, kako bi rekel, zavoda za poslovanje, točk, zavoda za poslovanje v območju Novega mesta, ker tukaj ni šlo za eno točko, ampak je šlo za več točk. Prav gotovo me gospodje poznajo, uničil so mi 28 let. Gospodje, ki trdijo, da je Slovenija pravna, socialna in tako naprej država, prav gotovo me vrhovno sodstvo, prav gotovo vsi ljudje,
v parlamentu, ki so se te zadeve udeleževali od leta 1995, prav gotovo vedo, kdo sem. Še bolj od njih pa zame ve gospod Vladimir Putin, ki je tisti, ki se je zaobvezal, da, no, tako si vsaj zastavil, da mi bo zagrenil življenje. Zagrenil življenje pa s tem, da je nadaljeval svojo pot preko korupcije z evropskimi uradi, tašni kot so Urad za človekove pravice v Strasburgu, uradi v Bruslu in tako naprej. Je dosegel večkratno zavrnitev moje pravice do uveljavitve, kar se gre kršitev človekovih pravic, kako sem se na njih skliceval, vendar nisem imel da takrat, ko sem te zadeve podajal, niti približno česa takšnega, kot imam danes. Zaradi česar pa se mi zdi, da je pomembno posneti zgodovinski govor Vladimirja Putina preko gospoda Boruta Pahorja, ker gospodje so se soočili s tem, da bojo morali vsaj nekaj časa poudarjati slovenskemu narodu laži in se prav upati na nekakšno neposredno, oziroma, ja, neposredno, neočitno, nekje tako, preko kadrovanja, zaposlitve in sicer nikjer v javnosti politiko, ki bi sicer nakazovala popolnoma obratno od česar gospod Borut Pahor trdi, je ponosen na Slovenijo kot demokracijo. Demokracija deluje. To so že besede, ki sem slišal med njegovim predsednikovanjem. Demokracija je dobra, demokracija deluje, demokracija je perfektna. Mislim, da to ni demokracija. Mislim, da je genocidna država Slovenija, ne pa demokracija. Vendar to ne pomeni, zaradi tega, ker bi bila država genocidna, da bi se jaz, ki sem se boril za vrednote, človeške vrednote, da bi imel tukaj civiliziran svet, da tukaj ne bi bil svet takšen, kot je bil v Jugoslaviji. Boril za vrednote, da bi ljudje tukaj živeli v svobodi, ne trpetali v strahu, v terorju. Ne, da bi morali obiskovati zdravniške ustanove pod popolnoma lažnimi, kako se če temu reče, labeling, branding, oznakami, označbami, ki bi jih vrstile pod prisilo celo v umobolnice ali jim zanikale pravice do zdravstva. Glede na njihovo politično pripadnost, boril za to, da bi naši ljudje v Sloveniji lahko gojil še naprej svojo narodno zavest, katero pa seveda narod lahko samo goji v miru, ne bom rekel, da si glavo lahko, s tem, da si glavo spočije na tistih normativih človeških, se pravi službi, družbenem odnosu, kjer se človek ne rab bet na gledene, kdo ga gleda, oziroma tist, ki je še včeraj naše ljudi gonil na Goli otok, jih izseljeval, razseljeval, razseljeval po celi Evropi, potem pa prišel na Hrvaško klet, Žgat, Vukovar, Bosno. Za take vrednote sem se jaz boril. Ne za tiste, da bi se proslavljal 9. maj, se pravi dan zmage NOB,
tem, da noben slovenc, niti puške v rokah ne bi znal držati, z njo ravnati. Za takšne vrednote, nekdo, ki je te stvari čez dal, se jaz boril nisem. Jaz sem se boril za to, da vsak sprejme kot odgovornost del sebe kot pripadnosti k narodu, se pravi kot slovenskemu narodu. Za te zadeve sem se izboril. Nikako se nisem boril za deljenje ljudi na plavo oke, rjavo oke, blondne, rjavo lase, črno lase, ljudi, ki nosijo Nike, Adidas, čevlje, ali pa Alpino, ali pa nekakšno drugo znamko, ali karkoli in tako naprej. Da se jim bo gledalo pod prste, da se bo človeku gledalo pod prste, ali vozi nemški avto, ali francoski avto, ali japonski avto, ali ne vem kakšen avto, ali kupuje Panasonic mikrovalovno pečico, ali jo kupuje od Gorenja. To so vrednote, katere se jaz nisem boril za te vrednote. To so vrednote norcev, psihopatov, ki vsekako ne sodijo na to sliko. Ljudje, kateri so razpustili slovensko vojsko na vse zadnje, ki bi morala biti vsaj teritorijalna bramba, vendar so jo razpustili, zaradi pač, ker se niso mogli v ogledalu niti videti, zaradi sramote. Toliko so demoralizirali narod, da je šel in je celo takšno zadevo naredil. Celo tako dalje so šli. Sten danes je 2 milijona v Sloveniji. Mejimo pa na zelo velike države, v bistvu. Tako da se mi zdi to poudarjanje, to cinično poudarjanje, cinično, očitno to je sadistično, to ni cinično, ampak sadizem je to. Demokracija deluje. Del nagovora, v katerem se gospod Pahor potem še naprej opredeljuje kot, da smo del zahodne družbe. Se pravi, povezuje demokracijo z zahodno družbo. Demokracijo, katere ni. Vam pa povem, da leta 96. in 97. so Američani Nemci zahtevali od slovenske strani, da ustavi to zadevo. MK Ultra, izvajanje psihičnega in fizičnega nasilja, ki mi je uničilo nič manj od 28 let. Tako da ne bi jaz to o zahodu, ne bi jaz te zadeve o vsekakor v evropski skupnosti, še manj pa v NATO, katere gospod Borut Pahor povezuje z demokracija deluje svojim jeznem, besnem, v bistvu, nagovoru. Putinovem besedilu. Besedilu, ki mi je garantiralo med izvajanjem pretepanja, mučenja, da bom celo preko teh njihovih komikov, da bom celo končal edini, ki mi lahko reši življenje, se pravi, je Rusija ali pa Srbija. To so dve države, v katere boš moral, če boš hočel, spoh živ ostati. Da narečem, kaj so pričakovali od mene ob vrnitvi v Poljsko, ker se je dodatno izvajalo od Belorusije mučenje, ki se ga ne da pranje možganov, kako socialnih demokratov in drugih tako imenovanih levičarjev, ki sploh niso levičari, z levičarji imajo natančno toliko skupnega, kot je imel genocidni morilec Slobodan Milošević, Karadžić, psihijater Karadžić. Glih to, kama Aleksandar Vučić,
ali pa Šešelj, ker Vučić je njihov študent, to je nekdo, ki jih je, ki od njih oskrboval z denarjem, prihajajo v Slovenijo po denar, po kuverte. To je Aleksandar Vučić. On je bil tist, kateremu se te gospodje zaupali. Učili so ga, naučili so ga. Od njih se je naučil vse, kar uveljavlja. Se pravi, skupnega imajo z tem levim krilom, s katerim se javno povezujejo, celo osramotujejo narodno-osvobodilni boj, kot sem omenil, s tem, da so predhodno celo razpustili slovensko vojsko. Skupnega imajo toliko, kolikor imajo za njim skupnega srbski četniki, se pravi tisti, ki so podpirali Adolfa Hitlerja. Tistega Boštjana, ki ste ga videli, mnogi, ki ste ga pretepali, žalili, demoralizirali, nekateri pa tudi podpirali. Jer mislim, da me nihče ni podpiral zaradi tega, kar sem moral biti, ampak zaradi tega, ker so ljudje videli človeka v meni. Več ni. Zdaj je tukaj na sliki ostal samo še jaz. In s tem bo morala gospoda obračunati. Hočeš, nočeš. Zaradi tega, ker jaz sem tist, ki prihajam po gospodo. Tukaj je zgodovinski govor gospoda Boruta Pahorja, oziroma Vladimirja Putina, aka Boruta Pahorja, za katerega mi je zagotovil, da če bo do njega prišlo, bo prav gotovo eden, dva, morda pa celo še kaj slabšega za me, da se bo zgodilo, govorim pa o starših. Je zguba, to je propad, to je nezaslišano, to so gospodje, ki so izsiljevali študente, bodi si od, če je šlo za kakšne pomembne študente, tudi od drugih vej, a se pravi poklicnih vej, sicer pa vse, ki so hoteli jeti na fakultete za zdravstvo, postati oziroma univerze za zdravstvo, postati zdravniki, zdravniki, vsi so morali čez proces, kjer so se dejansko srečali s kakšnim golobičem. Leta 95, 96, 97, 98 je bil pa trener vsega tega, 99 ga še, zadnjič morda, gospod Borut Pahor, tisti, ki boste slišali zdaj govor. Nobenih študentskih stanovanj zmanjkal socialne pomoči ali pa kakšnih delovnih mest, ki bi se dalo še zaslužiti dober poleg z delom, se pravi poleg študija, a razen seveda in še celo, kar bo pogojevanje za službo, ko boste končali študij, razen seveda, če podpirate eno izmed naših vej oblasti, strank, ki je bila pa samo ena, združena pod več različnimi strankami od leta 2002. Kako sem omenil, so bili tudi Katarina Kresalova, Golobič, to so vse ljudje, ki so kar začeli v nove stranke, to so se kar šeli v nove stranke, so odprli in so v bistvu, da ne bi postali popolnoma socialdemokratsko, oziroma kot je bila zveza Slovenije, zveza socialistična zveza Slovenije, kot je bilo predhodno pod Jugoslavijo, postali že preveč sumljivi v tej evropski skupnosti, ker so se jim režali gospodje, ki so prihajali tukaj iz cele Evrope, pa tudi druge. Iz drugih kontinentov. To je bilo posmehljivo, posmehljivo naivno, posmehljivo, kakor se reči temu, undermine, self-undermine. Pejmo k govoru, pa da slišmo
nagovor odhajajočega se jugofjurerja Boruta Pahorja, kako se je poslovil, oziroma kako med svojim poslavljanjem od predsedniškega mesta, drage dame in gospodje, katere ste ga mu dodelili, ne? To je pač velika sramota zame, ampak to se ne bo več zgodilo, je vse v redu. S tem, da se šli sploh glasovati, s tem, da ste se sploh leta 2022 udeležili volitev v Sloveniji, kako se lahko volitve sploh legalne v Sloveniji, če je vendar en takšen primer, kot, samo en takšen primer, kot je moj. Kako je to mogoče? Kako je to mogoče, če naj bi to seveda bila pravna država? Je pa to država, ki je razbila pravo na čist popolnoma vseh območjih, kar se gre mednarodnega ali pa državnega ali pa narodnostnega prava. A kako le bi to lahko bila pravna država? Kako le ste še lahko šli vol? Pa ste, ampak to ni moj problem. Pejmo, pa bomo slišali ta lep zgodovinski govor gospoda Boruta Pahorja ob njegovi poslovitvi, predaj oblasti novi stari oblasti, ljudem, ki so bili na oblasti med tako imenovano Jugoslavijo. Dajme ga slišati, ta sovražni govor. Borut Pahor ima z Evropsko skupnostjo zasluge za pridružitev Slovenije v Evropski uniji, toliko, ko imam jaz s pingvini tam na severnem polu ali pa lanskim snegom. Borut Pahor, Milan Kučan so bremzali za ustavitev Slovenije, se pravi, za ustavitev pridružitvi k Evropski uniji nič več od 6 let. 6 let so me prekinjali, da ne bom rekel, kako je bilo znatom. 6 let so me preklinjali. In se na koncu pridružil s tem, da so dobili popolno podporo v kriminalu, s tem, da so izsiljevali, v bistvu z izsiljevanjem drugih oblasti po Evropi proti meni. Ker zadnjo zadevo, kar si je gospoda želela, je, da bi bila to zasluga Slovenca. Nekoga, ki se je tukaj rodil in ki bi bil ponosen na pridružitev k Evropski uniji, Slovenije k Evropski uniji. To so naši krvniki, to so tisti, ki hočejo, da sovražimo sami sebe. Ne samo svoj narod, ampak tudi sami sebe. To so Pahori, to so Kučani, to je SD in ostali. Začenjam prvo sejo državnega zbora, ki jo je na podlagi tretjega odstavka 81. člena Ustave Republike Slovenije sklical predsednik Republike Slovenije gospod Borut Pahor, ki bo državni zbor tudi nagovoril. Prosim, gospod predsednik. Gospod predsedujoči, gospe in gospodje, včeraj se je v Kočevju pripetila huda tovarniška nesreča, ki je doslej terjala 5 življenj, 2 osebi pa sta v kritičnem stanju. Jaz bom samo omenil takole. Na to območje Kočevsko, v to tovarno, a to so mene vozili ne vem koliko let. Če bi šel identificirati ljudi, da bi dobil dokaze,
kar med letom 95 in avgustom 2006, se pravi 11 let in pol, najmanj, meno Slovenije sploh ne bi smelo biti, bi prav gotovo identificiral veliko stvari. To je ta kemična tovarna, bilo dobro planirano za ta govor in zavarovalnico in no, kdorkoli je nastradal noter, je nastradal zaradi tistega, kar sem predhodno omenil. To se pravi zaradi tega, drage dame in gospodje Slovenci, ker ste se raje kot v Krambergerju videli v Kučanu. Pa bom ta del kar preskočil, ker se mi gnusi. To je seveda, če bomo uspeli to zadevo še enkrat zalaufati. Rajš. Dobro, če smo dal, gremo naprej. Zdaj pa dejmo. Demokracija deluje. Hvala. Sramota ne pozname ja, dejmo. Kakšno samo poniženje? In poslanci, sprejmite najprej, prosim, moje iskrene čestitke za vašo izvolitev. Želim vam uspešno delo za skupno dobro. Sprejmite, prosim, tudi moje iskreno priporočilo za naše odlično sodelovanje. Gospod Pahor, 28 let sem čakal na tak govor, točno na vaše besede. Točno na takšen govor, kot je tole, da sam sebe ste preklinil. Ne, da bi jaz sebe preklinil, ampak da ste vi sam sebe preklel. Do takšne mere, da ste mogli stopiti gor na politični oder v državnem zboru in se preklet, ponižati zaradi nekoga, katerega ste mislili, da boste vi njemu možgane spravil, da ga boste vi steriliziral, da ga boste vi uničil na kolena spravil, da bo sam sebe uničil za vaše poslanstvo Beograda temu narodu tukaj, oziroma Moskve temu narodu tukaj v Sloveniji. 28 let za takle govor, kot je tole. Pa vam povem, da je dobrega naredil. Vsem, ki smo tako ali drugače poklicani za vodenje državnih zadev, privoščim zadoščenje, da po najboljših močeh izpolnjujemo visoka pričakovanja naših ljudi. Visoki zbor, predstavljamo ljudstvo in v njegovem imenu, skladno s pristojnostmi, vodimo državo. Zaupana nam je skrb za mir in varnost, blaginjo in ugled Slovenije v svetu. O tem, kako doseči, imamo, tako kot ljudje, ki jih predstavljamo, različna stališča in poglede. Ta različnost je velikansko bogatstvo, če znamo z njim prav ravnati. Z našo funkcijo smo privzeli neko državno poklicanost, da to različnost spoštujemo in jo usklajujemo. Naše sodelovanje v skupno dobro krepi splošno zaupanje v demokracijo, politiko in državo. Visoki zbor, v letošnjem letu čaka mene kot predsednika republike in vas kot državni zbor nekaj skupnih nalog. Prva je oblikovanje nove slovenske vlade. V skladu z 225. členom poslovnika državnega zbora moram najkasneje v 30 dneh po konstituiranju državnega zbora predlagati kandidata za predsednika vlade. Na voljo imam torej 30 dni, vendar s predlogom ne bom odlašal. Državni zbor bom o moji odločitvi seznanil takoj, ko bo to mogoče. Ko me bo novo izvoljeni predsednik ali predsednica državnega zbora obvestila, da so imenovani vsi vodje poslanskih skupin, jih bom v skladu s 111. členom ustave povabil na posvet o kandidatu za predsednika vlade. Glede na izkušnje smemo pričakovati, da bodo posvetovanja najpozneje v ponedeljek 23. maja letos.
Glede na razplet volitev in izjave voditeljic in voditeljev parlamentarnih strank pričakujem, da bom lahko še istega dne ugotovil prepričljivo podporo za mandatarja. Tako bom še istega dne, torej najpozneje v ponedeljek 23. maja, podpisal predlog kandidature za predsednika vlade in vam jo poslal v državni zbor. V tem smislu sem oziroma bom v okviru svojih pooblastil storil vse, kar je v moji moči za čim prejšnje oblikovanje nove slovenske vlade. Izkoriščam to priložnost, da se vladi predsednika Janeza Janše, ki je s konstituiranjem danes preneha poln mandat, zahvalim za njegovo in njeno delo v zahtevnih okoliščinah in naše dobro sodelovanje. Visoki zbor, poleg oblikovanja nove vlade, nam zakon nalaga skupno vlogo pri izbiri in izvolitvi novega računskega sodišča. Mandat sedanjemu predsedniku poteče 31. maja letos. Skladno s posveti z vodi poslanskih skupin prejšnjega sklica, sem v pozivu za zbiranje predlogov možnih kandidatov določil kot rok za oddajo prijav 15. april 2022. Na poziv so se prijavili 4 kandidati. V skladu z že omenjenim posvetom z vodi poslanskih skupin prejšnjega sklica sem se v ponovnem pozivu za zbiranje predlogov za imenovanje viceguvernerja, člana Sveta Banke Slovenije, odločil, da kot rok za oddajo prijav določim 6. maj 2022. Prav tako so prijavljeni 4 kandidati. Ker je mandat dosedanjemu viceguvernerju potekel 5. aprila, je v tem trenutku ta položaj nezaseden. Edini nezaseden položaj, o katerem mora odločiti državni zbor. Poslanske skupine v državnem zboru vljudno prosim, da se čim prej posvetujejo o prijavljenih kandidatih. Vodjem poslanskih skupin si dovolim predlagati, da se o času posvetovanj o izbiri kandidatov za obe funkciji, vsaj načeloma, pogovorimo že na posvetovanju, ki je namenjeno sicer izbiri kandidata za novega predsednika vlade. Spoštovane gospe poslanke in gospodje poslanci, v skoraj 10 letih mojih 2 mandatov sem oziroma bom sodeloval s 4 sestavami, 4 sklici državnega zbora. Izkoriščam to priložnost, da se iskreno zahvalim vsem poslankam in poslancem, s katerimi sem doslej oblikoval predloge kandidatur za visoke položaje v državi. Izkazalo se je, da so posvetovanja koristna, čeprav se je seveda tudi primerilo, da predlagani kandidat ali kandidatka ni dobil potrebne podpore pri tajnem glasovanju v državnem zboru. Dejstvo pa je, da v vseh teh letih nikoli ni prišlo do tako imenovanega institucionalnega deficita ali krize posameznih institucij, ker ne bi pravočasno izvolili njihovih predstojnikov. To se mi zdi za nemoteno, učinkovito in demokratično delovanje institucij politične in pravne države velikega pomena in dosežek, na katerega smo lahko vsi skupaj zelo ponosni. V tem smislu se v enaki meri za tvorno sodelovanje priporočam tudi temu sklicu državnega zbora. Visoki zbor, nova zakonodajna in izvršna oblast začenjata mandat v domačih in mednarodnih razmerah, ki sicer upravičeno zbujejo dolžne skrbi, ni pa nobenih razlogov za strah. Če bomo ob običajnem političnem razhajanju znali pri najpomembnejših državnih zadevah poiskati skupni jezik. Jasno je, da smo se skupaj z zahodnim svetom, ki mu pripadamo, znašli v položaju, ki nas še posebej preizkuša. Komaj se je, upajmo, končala huda 2-letna svetovna zdravstvena kriza, pa se je že začela strašna vojna v Ukrajini. Doslej neutralni Finska in Švedska razmišljata o priključitvi zvezi NATO. Optimistične napovedi o okrevanju svetovnega gospodarstva so se umirile. Skupaj z našimi partnerji in zavezniki v Evropski uniji in zvezi NATO bomo morali dobro in modro premišljevati, kako skupaj naprej. Toda vse to niso nerešljivi problemi. Slovenija je iz zdravstvene krize išla v boljši kondiciji, kot je išla iz finančne pred 10 leti. Naše možnosti, da pospešimo vsestranski razvoj, so ugodne. Koliko bomo pri tem uspešni, je v veliki odmeri odvisno tudi od tega, koliko kakšno splošno družbeno razpoloženje bomo uspevali ustvariti. Bomo navdihovali spoštovanje in sodelovanje ali prezir
in izključevanje. Odgovor je odvisen samo od nas in od nas samih. V nas so položeni upi naših ljudi. Hvala za vašo pozornost in srečno Slovenijo. Tukaj ne gre za Finsko, za Švedsko, tukaj gre za voljo ukrajinskega naroda, ki je predstavil slednjo Jugofirerju, Borutu Pahorju in pa njegovemu lastniku, ne niti mentorju, Vladimirju Putinu. To so ljudje, recimo, sosed moj tukaj je Miroslav Berger, bivši from Desus, Zveza komunistov, AK komunistov, vse nima nobene veze to s komunizmom, Jugoslavije in tako naprej. Ljudje, ki so me učili govoriti na internet, kako pregaziti Ukrajino s tanki v nič manj kot enem dnevu, oziroma največ dveh dneh. Kakor so me učili. Da bo to s tanki šlo preko Ukrajine, se usedeš v tank in se pripeleš do Ukrajine, da naj si zapomnim, da glavna stvar povedati na videu je zasest območja, kaj je glavna stvar. Glavna stvar je, da poveš na videu, da je zasest območja, mejna območja oziroma prehode med Romunijo, Slovaško, Poljsko in tako naprej, se pravi sterilizirati celotno Ukrajino, potem da lahko ta čistka v Ukrajini poteka nemoteno, se pravi odvojeno od mednarodnih organov. To je bil SD. To so bili ljudje, katere sem zdaj omenil, so mi prali možgane, pretepali tukaj notri v sobi s temi stvarmi. S to popotnico sem jaz šel v Belorusijo leta 2017. Če pa take popotnice ne bi mul, ne bi niti jaz šel nikamor živ, se ne bi vrnil od nikjer. To je gospod dal govor. Tukaj ne gre za Finsko razmišljanje, švedsko razmišljanje, tukaj gre za očitno celemu svetu. Tukaj očitno gre za masakre, za genocid, ki je popolnoma nedrugačen od tistega, kateri so Rusi izvajali skupaj za Srbi na območju Bosne in Hercegovine in Hrvaške. Tukaj gre za teror. Tukaj gre za popolnoma drugačne vrednote, od tistih, kateri je Borut Pahor probal naglasit, medglasit in pa seveda podglasit. Slovenija bo Slovenija, bil sem na nekih spletnih straneh, opazil, da se ljudje oziroma določene stranke pritožujejo na tem, da volitve niso potekale v pravnem redu, se pravi, da so bile podkrepljene z mnogimi nepravilnostmi. Ko bo pri slehernem slovenskem volišču, katerih je pa menda ne vem koliko, prisotna delegacija iz vsake skupine, se pravi politične stranke, zastopstva, oziroma kolikor jih bojo lahko pokril, nobena od teh pa jim ne bi smela biti zavrnjena in bo pred njihovimi očmi bilo registrirano voljenje posameznika, zabeleženo fotografsko,
kdo za koga je volil, ko je stopil k volilnemu stebru. Ker je to edini v Sloveniji možen način, da se lahko tukaj prizna demokracija. Zaradi tega, ker Slovenija je tako zgubljena država, je nekaj takega, kot da bi hotel uveljaviti volitve, ne vem. No, v bistvu, kar se je narod odločil 90-ga za samostojnost, tisto je bilo bolj legitimno, daleč bolj sploh neprimerljivo s tem, kar je Slovenija postala v roku teh svojih 32 let. Sramota za demokracijo. Ker vem, da so ljudje, ki bojo rekli, ampak to ni demokracija, ker pa se pa vidi, kdo je za koga volil. V takšni situaciji, kot smo, v tako nepravni državi, kot je, je pač nažalost do tega prišlo, da edini način, po katerem lahko sklepamo, da je brezrečena volja ljudstva, je, ko bo slednje imelo pravico odraziti svoje glasove s tem, da bojo ti glasovi bili zabeleženi od predstavnikov vseh strank, se pravi pred njihovimi očmi, da bo z vsako številko, ki je bo nekdo, ki bo prišel, ki bo pritisnil knof za, ali pa oddal list, v bistvu papir je veliko boljši za določeno stranko, naj se prišteje glas tam, takrat, naj se to zabeleži, naj se vidi. Naj se Slovenija ne igra z nekakšnimi računalniško celo vodenimi, kakor so zahtevali. Zahtevali so celo računalniško vodeno, se pravi, da greste na računalnik celo doma, da glasujete pritiskanje knofa s tem, da nihče, da se ne zabeleži, da nihče nima nobenega uvida. Naj se pojavijo kamere na voliščih, kjer bojo ljudje glasovali, kjer se bo videlo oziroma to je v bistvu ni dobra metoda, ker pač jaz mislim, da vsakega volilca jaz mislim, da bi morali predstavniki biti pred volilci in ljudje, ki bi podali svoje glasove, bi morali izraziti svoje zadovoljstvo ob glasovanju pred takšno komisijo in to je to. Tako da bi se lahko natančno videl, kdo za koga sploh glasuje v tej državi, ker takšno vodenje, veste, Stalin je imel eno zelo dobro reklo. Stalin je rekel, sej ni važno, kdo za koga glasuje. Važno je, da se glasuje. Važno je, kdo šteje glasove. Se pravi, važno je, da se glasuje. Dovolj je že tudi, da prideš volit. Ni važno, zakaj volite. Dovolj je že to, da pridete volit. Pol bo pa že uredil tiske glasove šteje. Ok, hvala lepa vam za ta video, zame je bil to zgodovinskega pomena video. Čakal sem na njega nič manj kot 28 let. In ja, Ukrajina je izrazila volje za svojo samostojnost. Odrazila jo je pa z uničenjem sovražnika, agresorja na svojem ozemlju. Tako kot bi ga vsak suveren narod. Za ceno svoje države in tudi ni bilo žal plačati cene. Katera jim bo pa za razliko od Slovenije ostala v zavesti.
veliko bolj in veliko, seveda, veliko dlje. Ker če iz države narediš to, kar so naredili Slovenije v 30 nekaj letih, potem vedno boljša je opcija, čeprav žalostna, ukrajinska. Hvala lepa za ogled tega videa. Do naslednjič.